Obdobje med letoma 1941 in 1945 med Slovenci še vedno neti konflikte različnih interpretacij, povzroča politično obračunavanja in ideološke polarizacije. Profesor dr. Matevž Kos, filozof, literarni zgodovinar in teoretik, se v svoji knjigi Leta nevarnega življenja, pet fragmentov o slovenski literaturi in drugi svetovni vojni, približuje razumevanju tega časa s subtilnim, poglobljenim branjem izbranih kanoničnih slovenskih pisateljev. Več v nadaljevanju. S profesorjem dr. Matevžem Kosom se pogovarjam Tina Kozin, ki vas, spoštovani poslušalci, vabim k poslušanju. Matevž Kos, Leta nevarnega življenja niso prva vaša knjiga, iz katere lahko razberemo, da vas obdobje druge svetovne vojne zanima. O tem sicer govorite že v uvodu knjige, ampak vseeno, zakaj vas ta čas, to obdobje tako vznemirja? No, zgodovina kot taka, zlasti novejša zgodovina, ali pa, če hočete, slovenska popreteklost, me pravzaprav zanima že od mladeniških let naprej. Če ne bi študiral primerjalne književnosti in filozofije, bi prav gotovo študiral zgodovino. To recimo je ena taka splošna plat odgovora, druga je pa povezana s tem, da sem se, tako malce pretenciozno rečeno, intelektualno formiral v 80-ih letih, 20. stoletja seveda, ne. Takrat sem obiskoval gimnazijo, na to dobro leto svojega življenja preživel pri vojakih v Makedoniji, potem pa v drugi polovici 80-ih let postal študent filozofske fakultete. Zakaj zdaj govorim o tem? Zato, ker so to bila, saj zame in verjetno za večino moje generacije, pa tudi seveda starejši generaciji, taka precej turbulentna leta, dramatična, ko se je dalo skoraj da uživo spremljati, kako se spreminja tudi podoba druge svetovne vojne. Od recimo te nekdaj zelo monolitne ali pa ideološke predstave o NOB-ju in socialistični revoluciji, to geslo je bilo eden ideoloških temeljev socialistične Jugoslavije in s tem tudi seveda socialistične Slovenije, pa do precej bolj kompleksnega pogleda na to, kaj se je na slovenskem dogajalo v letih 1941-45 in seveda tudi v poznejših desetletjih. Na 80-ih letih je začela izhajati tudi Nova revija, jaz sem bil recimo da med prvimi naročniki Nove revije, zvest bralec zlasti v 80-ih letih. Novo revijo pomenjam zdaj zato, ker je prinašala številne prispevke, tako pričevanske kot dokumentarne, ki so to slovensko in jugoslovansko polpreteklost osvetljovali precej drugače kot tedanje režimsko zgodovinopise in seveda takratni ideološki aparati države. Tu mislim zdaj zlasti na različne tabuje, prepovedane, zamočane teme in podobno. Pomembno vlogo glede vsega tega je takrat odigral seveda tudi tednik Mladina. Vse to in še kaj drugega je bilo zame takrat zelo znemirljivo branje. No, zdaj pa se ob tem postavlja še neko drugo vprašanje, namreč kako je pa z vsem tem danes, se pravi kar nekaj desetletij pozneje. Mene zanima med drugim seveda tudi vprašanje, kaj pomeni druga svetovna vojna danes nekomu, ki je bil rojen recimo po letu 1990 ali pa seveda zakaj pa ne po letu 2000. Najbrž mu pomeni nekaj tako rekoč predzgodovinskega, nekaj antikvarnega, nekaj, kar na prvi pogled nima neke neposredne zveze s tem našim konkretnim življenjem tukaj in zdaj. Tu je pa zdaj na delu, mislim, da nek paradoks, zdaj pa ta vojna po drugi strani seveda nekam nenavadno, nekam osupljivo blizu. Načasih se celo zdi, vsaj meni se te stvari kažejo v tej smeri, kot da je ta druga svetovna vojna vse, kar se je Slovencem v zgodovini sploh zares zgodilo. No, to se da pokazati, recimo da nekako čutno nazorno, zelo plastično. Danes sem se do radija pripeljal s kolesom iz Rožne doline. Na tej poti, recimo, da na zračni razdalji kakšnega kilometra in pol stoji približno 10 spomenikov.
Zanimivo in po svoje pomenljivo, čisto vsi so povezani bodi si z drugo svetovno vojno, bodi si z revolucijo in večina jih stoji na reprezentativnih mestih slovenske prestolnice. Skakaj, če zdaj ta svoj potopis zelo nakratko obnovim. Najprej sem šel mimo Vidmarjeve vile na cesti 27. aprila, to spominsko obeležje pred vilo, v kateri je danes, tu je na delu nekakšen paradoks zgodovine, rezidenca nemškega veleposlanika, opozarja, da se v tej vili leta 1941, da se je pač ustanovila, da je bila ustanovljena osvobodilna fronta. Če gremo naprej proti mestu, to ni zelo dolgo potovanje, ne? Gremo mimo Tivolskega ribnika, tam stoji nek drugačen kip, to je kip pesnika in politika Edvarda Kozbeka, kot vemo enega ustanoviteljev osvobodilne fronte. S tem, da je pa Kozbekov kip postavljen nekam, ko bi človek rekel, ob stran, blizu otroškega igrišča, blizu tega otroškega živžava, simbolno mesto skaka nekam na nekakšno obrobje zgodovine. In če potem to potovanje nadaljujemo, nekaj 100 metrov proti središču mesta, pred Cankarjevim domom in seveda predsedniško palačo, pa stoji kip Borisa Kidriča v nadnaravni velikosti. Kidrič je bil, kot vemo, eden voditeljev, ena osrednjih oseb slovenskega partizanskega gibanja, tudi seveda slovenske revolucije, nedaleč od Kidriča, zdaj smo pa že na ploščadi Trga Republike, ki se je nekdaj imenoval Trg revolucije, postavita tudi dva seveda zelo pomembna in pomenljiva kipa, najprej spomenik Edvarda Kardelja, najbrž najpomembnejšega slovenskega komunističnega politika, na to pa zelo impozanten spomenik revolucije, kot se danes še zmeraj imenuje. Ob parlamentu imamo še grobnico narodnih herojev, pa potem na križišču Šubičeve in Slovenske ceste spomenik partizanskemu poveljniku Francu Rozmantu Stanetu. In potem nekaj 10 metrov naprej še zadnji spomenik in to je eden redkih spomenikov, ki je na tako simbolnem mestu v samem središču prestolnice nastal po osamosvojitvi. To je seveda spomenik vsem umrlim oziroma spomenik žrtvam vseh vojn. Marsikdo temu spomeniku reče tudi spomenik sprave. No, to je bil zdaj tak zelo kratek sprehod po dveh osrednjih slovenskih trgih, po Kongresnem trgu in Trgu Republike in poanta, vsaj če sodimo po teh spomenikih, po teh obležjih, je dokaj enostavna, namreč kot da bi bilo vse, kar se je Slovencem zgodovilo v zgodovini in kar je vredno skupnega spomina, da je to čas druge svetovne vojne in revolucije. Skakaj, kot da prej, tako rekoč ne bi bilo nič, pa tudi kot da ne bi bilo slovenske osamosvojitve. Čeprav je od tega seveda minilo že 30 let. In kot da pred temi spomeniki na istih mestih ali v bližini nekoč ne bi stali kakšni drugi drugačni spomeniki. In lahko se vprašamo, pa to ni, se mi zdi samo retorično vprašanje, zakaj toliko istovrstnih spomenikov na tako majhnem prostoru v samem, kot se reče tako patetično, simbolnem središču nacije. Zakaj so vsi spomeniki povezani z drugo svetovno vojno? Zakaj so vsi povezani z revolucijo? In seveda, kakšne konkretne človeške usode se skrivajo za tem dokaj abstraktnim napisom žrtvam vseh vojn? Skakaj, zakaj je bilo teh žrtev na Slovenskem tako veliko? In tako naprej, in tako naprej. Mislim, da so to tudi vprašanja, ki znemerajo vsakogar, ki se zanima za novejšo slovensko zgodovino, s tem pa seveda tudi za slovensko literaturo, ki za svojo snov jemlje to kontroverzno obdobje slovenske zgodovine. Kako živo pa je bilo in je še zanimanje za to obdobje med slovenskimi pisatelji, glede na to, da jih bova nekaj v nadaljevanju omenjala? Ja, tu je treba gotovo ločevati več različnih obdobij. V prvih povojnih letih, če ne kar desetletjih, je bil narodno-osvobodilni boj skoraj da kakšna zapovedana tema. S tem je povezana tudi nekoč slovita ideja o tako imenovanem velikem tekstu, predvsem velikem romanu, ki naj recimo po zgledu Tolstojevega monumentalnega dela Vojna in mir prikaže veličino NOB-ja in revolucije. No, takih zelo obsežnih romanov na to temo je nastalo kar nekaj, od recimo Miška Kranca pa do svoj čas znamenite Ukane Toneta
svetine, sama ideja o velikem romanu, kakor so si to pač predstavljali takratni literarni kritiki, mogoče bi moral reči literarni ideologi, pa se ni uresničila. No, razlogi za to niso bili samo literarno-estetski, ampak je šlo tudi za odsotnost prepotrebne časovne distance. Skratka, od same druge svetovne vojne je minilo premalo časa, da bi bil mogoče nek vsaj približno distanciran pogled. No, kljub temu pa je potem v povojnih desetletjih nastalo nekaj literarnih tekstov, ki se lotevajo druge svetovne vojne in so tako ali drugače, se mi zdi, še danes vredni branja. Morda gre celo za tekste, ki sodijo v kanon slovenske književnosti druge polovice 20. stoletja. Recimo, če jih samo nekaj naštejem, takole za okus ali pa kot se meni kažejo, na prvem mestu je gotovo knjiga Dnevniško pričevanje Edvarda Kocbeka Tovarišija, potem roman Karla Grabeška Med strahom in dolžnostjo, potem Zapisnik Vladimirja Kavčiča, ne nazadnje sloviti roman Vitomila Zupana Menuet za kitaro iz leta 1975, potem Ljubezen Marjana Rožanca in pa na začetku 80-ih let Gavžen hrib Jožeta Snoja. Zdaj, po letu 1990, se pravi po demokratizaciji in slovenski osamosvojitvi, pa pred pisatelji jasno ni bilo več nobenih ovir, da ne bi mogli svobodno povedati tistega, kar bi hoteli, tistega, kar so želeli. Ne nazadnje seveda tudi o slovenski preteklosti oziroma po preteklosti. Ob tem je potreba reči, da so bila ta 90. leta, kar zadeva pisanje o drugi svetovni vojni, bolj kot samemu leposloju najbrž naklonjena bolj historiografski ali pa spominsko-pričevanski obdelavi vseh teh manj znanih, zamolčanih, tudi tabuiziranih tem iz obdobja 41-45. S tem mislim predvsem seveda na revolucijo, državljansko vojno, ne nazadnje na te tik povojne množične pomore, ki jih je zagrešila nova oblast. No, nekaj pisateljskih izjem pa v 90-ih letih, zdaj govorimo o avtorjih romana, seveda vseeno obstaja, to so bili recimo Miloš Mikeln, Alojz Rebula in pa seveda ponovno Jože Snoj. Zdaj, ta zgodba o teh različnih romanih, kakor so pač izhajali skozi ta leta, je precej dolga. Mogoče bi zdaj povedal samo še stavek ali dva o tem, recimo, da zadnjem desetletju, se pravi o romanih po letu 2010. In glede tega je pa treba prav gotovo reči, da druga svetovna vojna kot posebna literarna snov pri slovenskih romanopiscih različnih generacij doživlja svoj vrstno renesanso. Zdaj omenjam mimo grede samo nekaj takih recimo novejših ali pa celo najnovejših romanov, ki se neposredno ali posredno dotikajo druge svetovne vojne. Tu bi recimo moral progotovo omeniti Draga Jančarja, ki je napisal dva takšna romana, To noč sem jo videl in pa seveda In ljubezen tudi. Oba romana sta, če se ne motim, dobila tudi Kresnikovo nagrado za najboljši slovenski roman. Potem roman Zdenka Kodriča Opoldne zaplešejo škorni, potem Angel pozabe Maje Haderlap, roman z naslovom Da me je strah Maruše Krese, ne nazadnje Poslednji deseti bratje Zorka Simčiča in pa roman Vinka Medendorferja Druga preteklost, zelo obsežen, skoraj da monumentalen roman. No, ta nabor bi bilo mogoče smiselno uvrstiti vsaj še, to je taka zdaj pogojna oznaka, romansirano družinsko biografijo Monike Žagar, ima zelo, mislim da, poveden naslov Dva brata, trije svetovi. In še kaj bi se seveda našlo v tem kontekstu. Skratka, po letu 2010 je zelo močno porasel ta interes pisateljev za samo tematiko druge svetovne vojne in navsezadnje je ravno takšna aktualizacija tudi eden izmed razlogov, ki so pripeljali do nastanka moje knjige o letih nevarnega življenja. Zdi se, da vaša knjiga nekako ne teži k iskanju resnice, temveč bolj k poskusu razumevanja tega časa in razumevanja vzrokov za to, zakaj je prihajalo tudi morda do razlik v razumevanjih. Je ta vtis pravilen?
Se strinjam. Bi pa dodal, da me kot bralca in literarnega zgodovinarja čas druge svetovne vojne zanima seveda na več ravneh, na več različnih ravneh. Predvsem me zanima kot tako kompleksno obdobje, ki ga ni mogoče enoznačno povzeti v nekaj takih šolskih definicij, še najmanj takšnih, ki so ideološke oziroma črno-bele. No, to obdobje 41-45 v tem zelo posebnem slovenskem kontekstu razumem predvsem kot navskrižje različnih dogodkov, različnih zgodovinskih procesov in mislim, da se da vse to dogajanje vsaj približno povzeti s pojmi okupacija, upor, revolucija, protirevolucija, kolaboracija, državljanska vojna. No in če smo koliko toliko pravični zgodovinskemu dogajanju, jasno iz te naše oddaljene, na nekaj čim seveda zelo udobne ali celo varne perspektive, potem je treba reči, da tega dogajanja ni mogoče misliti brez nekega, recimo da, zagonetnega preostanka. Če poskušam to povedati, tako na bolj načelni ravni, legitimnost odpora proti okupatorju so načeli revolucionarno nasilje med vojno in množični pomori takoj po njej. Legitimnost proti revolucije, se pravi odpora proti revolucionarnemu nasilju, pa sodelovanje z okupatorjem oziroma kolaboracija. No, literatura pa ne bo izmišljijska ali pa pričevanska, govori se mi zdi ravno o tej zagonetnosti, o neki metaforično rečeno temni snovi. No in to temno snov poskušajo različni pisatelji nekako izbezati na svetlo, jo ubesedati, o njej povedati svojo zgodbo, jo recimo spraviti v formo romana ali seveda kakšnega drugega literarnega žanra. No in mislim, da ravno te zgodbe pripovedujejo avtori, s katerimi se posebej ukvarjam, od Kocbeka, Perjevca, Vitomila Zupana pa do Lojzeta Kovačiča, Zorka Simčiča, Draga Jančarja, Maruše Krese, Maje Haderlap in seveda še koga. Vsak jasno na svoj način znotraj svojega obzorja, znotraj svoje življenjske izkušnje, tudi seveda znotraj različnih poetik, specifične pisave in tako naprej. S tem, kar ste dejali, se seveda strinjam. Na eni strani legitimnost uporu proti okupatorju jemljajo povojni poboji, na drugi strani legitimnost proti revolucionarjem, če lahko tako rečeva, jemlja sodelovanje z okupatorjem. Sami pa razmišljate, mislim, da je to v eseju o Zorku Simčiču, ne bom pa zdaj le dala roke v ogen, tudi o možnostih tako imenovane sprave med Slovenci in tam razmišljate o tem, da bi bila morda mogoča v nekem prostoru, v katerega bo vstopil posameznik, sam, neobremenjen z idejami ali ideologijami seveda, in pa spodbujen z empatičnim pogledom v usode drugih. Tak nekako se mi zdi tudi vaš pristop k tej tematiki. To se bo dogajalo, kot pravite, v prostoru tako imenovanih resničnih zgodb, med katere lahko sodijo tudi literarne, kdaj sodijo in kdaj ne sodijo, bova rekla kaj v nadaljevanju. Zdaj bi morda samo na kratko vas prosila, da pokomentirate mojo misel, da je vaše gledišče, vaš pristop morda nekoliko k tej tematiki olajšan s pričo dejstva, da izhajate iz družine, ki ni imela oziroma nima za sabo nobene tragične zgodbe, pač v nobeno smer. No, če bi se zelo potrudil in bi začel brskati po družinskem izročilu, bi kakšno tako zgodbo prav gotovo našel. Tisto, kar se mi zdi pa bistveno, je pa to, da to družinsko izročilo, kot ga vi omenjate ali pa resnica prednikov, skakaj to je nekaj, česar si človek sam ne more izbrati. In glede tistega, česar si pač ne moreš izbrati, mislim, da se ne gre preveč obremenjevati. No, na drugi strani je pa gotovo od, saj sam te zadeve tako razumem, od modrosti staršev, odvisno koliko bodo svoje potomce nekako bombardirali svojimi resnicami, recimo kdo je bil na pravi strani zgodovine in kdo ni bil in podobno. V sami knjigi med drugim pišem o tako imenovanem
generacijskem sindromu, se pravi o generacijah, ki so morale odraščati ob starših, ki so jim seveda ves čas pripovedovali bolj ali manj junaške zgodbe. No in marsikdo od teh sinov je potem te zgodbe svojih očetov, hočeš nočeš, nekako seveda vzel za svoje. Se tako rekoč zato odpovedal svoji lastni zgodbi in postal neke vrste, če lahko uporabim takšno besedo, medij za obujanje slavnega spomina svojih prednikov. Skratka, kot da bi bilo vse, kar se nekomu zgodi v življenju, tisto, kar se je zgodilo njegovim prednikom. Pardon, da vas prekinjam, ampak slavnega ali pa pač tragičnega. Nekateri spomini so se vlekli morda skozi družine kot travma. Ja, jaz ne problematiziram to vrstnega odnosa. Ne. Hočem samo reči to, da je slej ko prej vsak posameznik postavljen vlogo, da pa mora kljub takšnemu ali drugačnemu družinskemu izročilu kompleksnost tega dogajanja in tudi na vse zadnje kompleksnost usode svojih, recimo, da prednikov, daljnih ali bližnjih, nekako sam razmisliti in si sam ustvariti o tem neko sodbo. Dobro, greva naprej k literaturi, glede na to, da je najin fokus danes bolj v leposlovju oziroma pričevanski literaturi kot kje drugi. Zanima me, kdaj lahko po vašem mnenju oziroma po vaši sodbi literarne zgodbe postanejo prostor preomenjenih resničnih zgodb, kdaj nam recimo lahko ponudijo pogled v nek drobec zgodovinskega dogajanja, kar bi verjetno lahko vprašala tudi, kdaj mislite, če parafraziram avtorja poetike, vsem dobro znanega, kdaj je lahko literatura resničnejša od zgodovine? No, zdaj sta pri te sloviti Aristotelovi primerjavi zgodovinopisja in literature. Aristotelova poanta gre v tej smeri, da se poezija, se pravi literatura, ukvarja z nečim splošnim, obče veljavnim in zato po Aristotelovi sodbi tudi bistvenim. S tem, da je to splošno povzeto po enkratnih dogodkih, vendar zaradi posebne obdelave, predvsem zaradi upoštevanja teh velikih načel, kot temu pravi Aristotel, verjetnosti in nujnosti, velja za vse čase. Zgodovinopisje na drugi strani pa je zavezano predvsem faktografiji, skakar nekako ujeto je posamično in zato ne more ali pa ne zmore uvideti splošnega. Skratka, Aristotel, poanta je razmeroma preprosta, čeprav je stvar precej bolj kompleksna, ko se zdi na prvi pogled, Aristotel daje prednost splošnemu nasproti posebnemu. No, kdor sledi Aristotelu in se hkrati, recimo, zanima za slovensko literaturo, posvečeno ravno obdobju 41-45, lahko seveda, mislim, da brez kakšnih posebnih zavor, domneva, da nam literarni teksti, ki se lotevajo tega obdobja, pripovedujejo o nečem, kar bi se po zakonih verjetnosti in nujnosti lahko zgodilo. Lahko, seveda, da tudi meni, lahko tudi vem, če bi bila rojena recimo v prvi polovici 20. stoletja, ne pa v drugi polovici tega stoletja. To se da mogoče ilustrira tudi s kakšnim tujim primerom. Meni zelo ljub ameriški pisatelj John Williams, recimo, je napisal odličen roman Avgust, to je roman seveda v prvem rimskem cesarju Avgustu, ne gre pa za zgodovinski roman v takšnem tradicionalnem pomenu besede. Skakaj ne beremo ga na mesto zgodovinski knjig o rimski zgodovini, čeprav ni dvoma, da je Williams prejem se loto svojega romana zelo temeljito preštudiral zgodovino starega Rima in še kaj. S tem, da pa njegov roman enako ali pa še bolj, in to se mi zdi bistveno, govori o nekih univerzalnih človeških dilemah, se pravi ne samo o starem Rimu, ne samo o cesarju Augustu, ampak tudi o dilemah modernega, se pravi našega sveta. No, hočem reči, da romanov neki zgodovinski osebnosti ali dogajanju ne beremo na mesto zgodovinskih knjig, ampak zato, predvsem zato, ker so to seveda polnokrvni literarni teksti. Če pa so zgodbe, ki jih ti teksti pripovedujejo, tudi takšne, da iz kakšne nove perspektive osvetljujejo neko dogajanje, v našem primeru seveda obdobje druge svetovne vojne na slovenskih tleh, toliko boljše. Ni pa nujno, da govori o tem, kar se je zares
zgodilo. Mogoče govorijo še bolj o tem, kaj bi se po zakonih verjetnosti in nujnosti, če si zdaj le še enkrat pomagam z Aristotelom, lahko zgodilo. Dobro, Matevž Kos, predlagam, da narediva kratek predah. Prisluhnili bomo odlomku iz romana Menuet za kitaro Vita Mila Zupana, in sicer v interpretaciji Radka Poliča. Obrnil sem se k njej, resno je razložila. V Svoniku imajo beli stražo, po vsej vasi se vidi. Neverjetno, kaj? In iz Zvonika pridejo samo, kadar zagledajo sumljiv obisk iz mesta. Kaj pa, če bi se skrili pod posteljo? Samo nasmehnil sem se deklici, ki je ta hip izgubila vse čare in prevzela vlogo poveljnika. Imela je sicer prav. Ni pa predvidela, da jaz nisem potreben pouka v teh rečeh. O disciplini sem imel kaj jasne pojme. Že otrok sem bil skaut, potem sem bil športnik in naposled delam v osvobodilni fronti skoraj od začetka. Disciplina ni tisto, kar me razburja. Odbija me nekaj drugega. Ta neznosna človeška čreda v večnem boju posameznikov za oblast, za vzpostavitev hierarhije v volčjem krdelu. Od otroških iger, prek šole, skautov, športnih organizacij, kasarne, jetništva, bolnišnice, pa vse tja do pokopališča. En sam boj za lestvice hierarhije. Vsakem človeku je sužen in samosilnik, zatirani in zatiralec. In samo trdo dejstvo, da vsi ne moremo biti zatiralci, nas deli v bolj ali manj zatirane, v večje in manjše zatiralce. Znana stvar je, da se bati predstojnika, ki je doma copatar. Nekje je vsakdo zatiran, nekje je vsakdo zatiralec, pa če se tega zaveda ali ne. Ženske pa imajo poseben čut za to, kdo je v neki družbi vreden več, kdo manj. Vsaka si želi zmagovalca, ker si hoče pridobiti varnosti. Čakali smo in čakali. Ciril, to je bil tisti kmet, ki je šel z Janezom, je naposled le prišel in povedal, da bomo morali prenočiti tukaj, ker pride čovn čez reko šele obzori po nas. Kmetica nam je dala mleka in kruha. Šli smo spat, naskadan. Sezul sem čevlje in jih položil k nogam, slekel suknič in se z njim pokril čez glavo. Tudi drugi so polegli. Preden sem zadremal, sem slišal, kako je prišlo še nekaj ljudi in leglo na seno. Duh po svežem senu. Barjansko seno ima poseben, ostrejši, sočnejši duh. Tam nekje v temi nekdo že začenja smrčati. Dva šepetata, nerazumljiv pogovor, obog večem. Nemiren sem, težko bom zaspal. Predevam se z boka na bok, obležim na hrbtu, roko držim pod licem, da bi mi seno ne sililo v kožo in ušesa. Prižgal bi si cigareto, a vsi bi planili po meni, zažgal boš senik. Ne vedo, da še nikoli nisem zaspal z gorečo cigareto v rokah. Otresal bi previdno v škatlico vžigalic. Strokovno, brezhibno bi ugasnil v njej ogorek. Prepoved velja za nedisciplinirane, malobrižne ljudi, za razmišljence, za živčnike. In zaradi njih tudi za vse druge, take kot jaz, ki nikoli ne prevrnem kozarca s črnim vinom po belem prtu. Nikoli ne spustim pepela s cigarete na snažna tla. Ne pripadam vojski, ki okupira čisto tujo deželo.
Nekomu sem nekoč posodil Tolstojevo Ustajenje. Ko mi ga je vrnil, sem našel v knjigi tanko rezino salame in naokoli velike masne madeže. Koliko je takih navideznih malenkosti, ki delijo ljudi v različne skupine? Recimo, kako nekaternikov pač nič ne moti, če nosijo na zevihkih sukniča madeže od golaža. Premišljal sem o vrsti takih malenkosti, ki so na dnu vendarle pomembne, saj delijo ljudi v kategorije, v skupine, ustvarjajo zaveze in razlike. Recimo, samo veselje ali malomarnost glede umivanja nog, pranja nogavic, čiščenja nohtov in zob, negovanja las in spolnih pritiklin. Potem pa to raste v nazore, odnos do narave. Ob sončnem zahodu se samo bojim, kdaj bo kdo zanosno, otožno, vzneseno, bučno, vzkliknil. Ejaj, kakšen čudovit, prekrasen, veličasten, neverjetno lep sončni zahod. In pokvaril tiho gledanje. Matevž Kos, pretežni del knjige ste namenili, kot sva dejala in kot jim pravite sami, svojim izbrancem, Edvardu Kocbeku, Vitomilu Zupanu, Dušanu Perjevcu, Lojzetu Kovačiču in Zorku Simčiču. Vsi so bili udeleženi v času, o katerem govoriva, so ga pa živeli v precej različnih vlogah. No, vsako teh avtorjev, pa seveda številne druge bi lahko priključila zraven, je zgodba zase. To velja tako za njihove biografije, kot ne nazadnje za njihovo pisanje, tudi potem posebnosti recepcije in podobno. Res je, to so moji, kot ste rekli, izbranci. Glede tega bi pa moral pojasniti, da ima moja knjiga svojo predzgodovino, kar zadeva zdaj ta, recimo da, končni izbor avtorjev, ki jih posebej obravnavam. O tem, da bi napisal knjigo posvečeno slovenski literaturi in drugi svetovni vojni, sem razmišljal dlje časa, sama ideja oziroma zasnova knjige pa se je vmes tudi spreminjala. Ta knjiga nikakor ni zastavljena kot tradicionalna literarna zgodovina, skratka jaz ne popisujem ali pa klasificiram slovenske literature na temo druge svetovne vojne nasploh, ampak sem se raje odločil za nekoliko bolj izberčen ali pa za selektiven pristop. Skratka gre za pet poglavij in teh pet poglavij tudi prinaša nekakšnih pet študij primerov, če lahko temu tako rečem. Se pravi, gre za tista avtorje, tista dela, ki so po mojem mnenju ključni za obravnavano problematiko. Na prvem mestu jasno stoji kdo drug kot Edvard Kocbek. Jaz se ukvarjam predvsem s Kocbekovima dnevniškima knjigama, se pravi s to Verišijo in pa Listino. V ta kontekst pa potem nekako vrščam in se obnem še posebej, ustavljam se z njim, pomagam tudi Kocbekove predvojne dnevnike, ki so zelo pomembni za razumevanje Kocbekovega odnosa do partizanstva, do revolucije in podobno. Vemo, da je Edvard Kocbek sicer pisal dnevnik skoraj da vse življenje, nekako od leta 1932 naprej in ti dnevniki so pa seveda zelo pomemben dokument ne samo za razumevanje Kocbekove, kot vemo, precej kompleksne ali pa zapletene biografije, ampak seveda tudi za razumevanje slovenske politične in kulturne zgodovine 20. stoletja. Ne nazadnje vseh teh njenih dilem, protislovi, antagonizmu. No, sicer pa je po moji sodbi Edvard Kocbek tista osebnost, ob kateri se je nekako najbolj zgostila ta problematika slovenskih vojno-revolucionarnih let 41-45. Zdaj, zelo zgoščeno rečeno, mislim, da je to ključno, ko gre za Kocbeka, njegova
vizija vstopanja v zgodovino je stvariteljska. Stvariteljstvo, to je ena ključnih Kozbekovih besed, ki uporablja zlasti v Tovarišiji. In s to idejo, s tem stvariteljstvom je pa povezana tudi ideja slovenske revolucije. To sintagma slovenska revolucija Kozbek sam kar pogosto uporablja. No in taka vizija, kot nekako poskušam pokazati in tudi argumentirati, je bila hkrati Kozbekova velika skušnava. No in temu primerno sem Kozbeka postavil na prvo mesto in se njegovega opusa lotil razmeroma temeljito. Tudi morda v luči sodbe Dušana Peroca, ta sodba se mi zdi zelo pomenljiva in ta sodba govori o tem, da sem zdaj kar nekako skušal pomagati s citatom, namreč Perevec pravi, da če je slovensko partizanstvo v človeško duhovnem pomenu sploh kaj rodilo, je edini interpret tega človeško duhovnega pomena Edvard Kozbek. No, Peroca zdaj nisem omenil po naključju, namreč njemu in Vitomilu Zupanu posvečam poseben esej v tej knjigi in v njem analiziram ravno Peročevo sintagmo človek v pragozdu in seveda zelo podobno sintagmo, namreč ekspedicija v pragost, ki jo srečamo pri Vitomilu Zupanu. Seveda to prvo sintagmo srečamo pri Perocu v njegovem dnevniku, drugo pa seveda v romanesknem tekstu Menajed za Kotaro, ki je prav gotovo eden najpomembnejših slovenskih romanov na temo druge svetovne vojne. Tisto, kar je nekako zanimivo ali pa celo osupljivo, je pa to, da sta te dva teksta, se pravi Perečev dnevnik in pa Zupanov roman, nastala skoraj da v istem času, se pravi sredi 70-ih let 20. stoletja. Sedaj ta sintagma človek v pragozdu pri obeh, tako pri Perecu kot pri Zupanu, ne meri le na njuna, recimo da partizanska leta, ampak govori tudi o njunem odnosu do zgodovine ali pa celo do moderne civilizacije nasploh. Na zgodba o Lojzetu Kovačiču, ki je tudi eden mojih, recimo da junakov, mojih izbrancev, ta zgodba je seveda spet nekaj posebnega, tako kot je bil seveda zelo poseben avtor tudi Lojze Kovačič sam. Kovačič je bil, če lahko uporabim to paradoksalno oznako, najmanj slovenski pisatelj. No, za samo razumevanje Kovačičevega odnosa do druge svetovne vojne je pa seveda ključna njegova monumentalna romaneskna trilogija Prišleki. No, vse zadnje drugi del Prišlekov govori ravno ali pa predvsem o letih 41-45. No, sicer sem se pa Kovačiča lotil tako, da pregledujem njegov opus, ta opus je v glavnem autobiografske narave, kot celoto in potem iz te celote, recimo da zgodbe Kovačičevega življenja, potem razpravljam tudi o samih prišlekih in seveda o tej podobi vojno-revolucionarnih let, kot jo izrisujejo zelo podrobno, zelo natančno prišleki. Tisto, kar se mi zdi ob tem zelo pomembno, je pa tudi vprašanje literarnega pisanja kot enega izmed načinov, kako v času politične ali pa, če hočete, ideološke represije doseči in hkrati ohraniti individualno svobodo. In ravno to vprašanje svobode je po mojem bistvena dimenzija Kovačičevega pisateljevanja, če ne seveda kar literature nasploh. Morda samo še stavek ali dva o Zorku Simčiču, ki ste ga tudi imenili. Zorko Simčič je seveda v marsičem unikaten pisec, mislim zlasti na njegova romana Človek na obeh stranih stene in pa seveda na poslednje Desete bratje. Človek na obeh stranih stene je nastal v emigraciji v Argentini, tam je tudi izšel, velja pa za enega prvih slovenskih modernih romanov. No in na to tematiko, na tematiko tega romana pa se navezuje tudi ta zelo obsežen in hkrati polifon roman Poslednji Deseti bratje, ki je pa nastajal nekaj dolgih desetletij in je šel pravzaprav šele pred nekaj leti. Tisto, kar je pa bistveno pri Simčiču, je pa to seveda, da on v svojem romanesknem opusu ali pa nasploh v svoji literaturi tematizira izkušnjo ali pa samo usodo slovenskih političnih emigrantov po letu
1945, se pravi, da se loteva ene izmed posledic druge svetovne vojne oziroma revolucije na slovenskih tleh, ne pa same vojne kot take. No, glede Simčiča bi morda pozoril samo še na to, da on to vprašanje begunstva povezuje z idejo nacionalne sprave, to idejo pa potem z idejo desetništva, kot temu pravi Simčič. Desetništvo pa razume, gre seveda za izrazito krščansko razlago kot zadoščevanje za druge. To je geslo, ki ga nekako Simčič ponavlja večkrat v svojem romanu Poslednji deseti bratje. No in ena izmed problemov, na katerega opozarjam, je ob ideji sprave gotovo tudi vprašanje o smislu begunstva in ne nazadnje, to se mi zdi pa še posebej pomembno, o samem smislu pisateljske eksistence v emigraciji. In to je po mojem mnenju eno bistvenih vprašanj Simčičevega romana o Poslednjih desetih bratih. Ja, zdaj ste kar veliko povedali. V bistvu so vse knjige, ki sva jih omenjala, nastale, razen seveda Tovarišije. Po vojni, ko se vendarle zdi, da tako kot pri Kocbeku, iz te stvariteljske vloge v zgodovini nekako že prehaja v deziluzijo, no, v nekakšno drugačno videnje tistega časa. Tako kot se recimo tudi pri Simčiču, da to je čisto nekaj drugega, no, pa vendar se začnejo pojavljati ta vprašanja o smislu vsega. Ne. Ja, to bi se dalo prav gotovo najbolj natančno pokazati ravno ob Kocbeku, ki je dejansko prehodu pot od pogojno rečeno vernika zgodovine pa do bolj skeptičnega premišljevalca. No, se zadnje Kocbek v svoji sloviti pesmi Zgodovina, zgodovino kot tako poimenuje slepi nemer človeštva. To je seveda pozni Kocbek, ta pesem je nastala v 70-ih letih. No, ta deziluzija, ki jo omenjate, pa pri Kocbeku ni bila, in to treba posebej podariti, ni bila nekaj absolutnega. Vsaj glede partizanstva, glede tega, čemu on pravi Tovarišija, glede tega prav gotovo ne. No, kot pravi Kocbek, ena izmed svojih poznih zapisov, kljub številnim razočaranjem, on, Edvard Kocbek, ostaja zvest partizanstvu in Tovarišiji. Zvest ostaja, čeprav te svoje zvestobe čisto do konca in zares pravzaprav ne razume. No in nekaj podobnega se mi zdi velja tudi za Dušana Peroca in njegov dnevnik, v katerem poskuša približno 30 let po koncu vojne nekako razčistiti svoj odnos do partizanstva. S tem, da se pa ta Peročeva refleksija partizanstva in revolucije, pravzaprav gre tu za njegovo samo refleksijo, dogaja na drugi ravni, na drugačni ravni kot pa pri Kocbeku. Perevec je bil, kot vemo, pod zelo močnim vplivom nemškega filozofa Martina Heideggerja in to se mu pozna zlasti na tistih mestih, ko Perevec svoj odnos do komunizma poskuša nekako primerjati s Heideggerjevim odnosom do nacionalsocializma. Te primerjave se Perevec le dotakne, skakaj je ne razvije do konca, kot da bi bila ta naloga, ki si jo je zastavil proti koncu svojega življenja, nekako pretežko, morda celo nekaj nerešljivega. Kot pa najbrž domnevam velja za vsakogar, ki je postavljen na točko, ko bi se moral odpovedati temu ali onemu pomembnemu delu svojega življenja, skakaj tako rekor svoji identiteti, temu, čemur Dušan Perevec pravi prvotni dogodek. In to partizanstvo, revolucija, to sta zanj ravno ta prvotni dogodek. Mogoče bi lahko uporabil celo izraz neka primarna izkušnja življenja, primarnega vstopanja v zgodovino. Matjaž Kos, zdaj sva se neverjetno hitro približala že sklepnim minutam najinega pogovora. Imela sem še kar nekaj vprašanj za vas, pa da narediva vsaj približno en zaključek, krog s to tematiko, da skočiva od teh, ki so vojno neposredno živeli, k najnim sodobnikom, če lahko tako rečem, Drago Jančarju, Maji Haderlap, Maruši Krese,
Zdenku Kodriču. Zanima me, se vam zdi, da ti avtori zgodovino v svojih zgodbah doživljajo drugače? Govorimo o tem, da je zdaj vojna pred nami že kot nek sklenjeni dogodek, avtori, ki so jo neposredno živeli, pa še niso imeli tega tako oddaljenega in s tem nekako tudi vzročno posledičnega pogleda na njo. Ja, značilno sodobne romaneskne produkcije po letu 2010, tiste, ki se loteva tematike druge svetovne vojne, je predvsem to, da gre v glavnem že za avtorje oziroma avtorice druge ali celo tretje generacije. Se pravi, da vojnega dogajanja ne opisujejo več na podlagi svojih lastnih izkušenj, kot sta recimo počela v 70-ih letih oziroma 80-ih letih 20. stoletja dva slovenska moderna klasika, se pravi Vitomir Zupan in pa Lojze Kovačič, ampak ti, recimo, da mlajši pisatelji drugo svetovno vojno jemljo kot eno izmed razpoložljivih literarnih snovi, tistih snovi, ki se pač ponujajo sodobnemu romanopiscu. Ob tem je nekako jasno na prvi pogled, da o drugi svetovni vojni nekdo, ki jo je izkusil sam, piše drugače od tistega, za katerega je obdobje 41-45 nekaj, če lahko pravim to besedo, posredovanega. Se pravi, gre za zgodovinski spomin, ki ni njegov lastni spomin. Sicer pa to povečano zanimanje sodobnih slovenskih romanopiscev za vojno tematiko mogoče razložiti na vsaj dveh ravneh. Ena je literarno razvojna, druga je bolj idejno družbena. Namreč, saj jaz te stvari tako razumem, obdobju po koncu te svoj čas znamenite postmodernistične literature izčrpanosti je očitno prišel čas, da se literatura, če povem, kar se le da enostavno vrne k fabuliranju, spravi k zgodbi, k širši perspektivi in ne nazadnje seveda tudi k sami družbeni resničnosti. S tem pa tudi k tem etičnim dimenzijam ali pa etičnim dilemam, kakor se še posebej izostreno odpirajo ravno ob prelomnih zgodovinskih dogodkih. Eden takšnih je v slovenski zgodovini prav gotovo druga svetovna vojna. S tem bi pa mogoče rekel saj še tole, da je pa s to aktualizacijo obdobja druge svetovne vojne stvar takšna, da tu ne gre samo za neko tako unikatno slovensko posebnost, nekaj podobnega se namreč dogaja v zadnjih desetletjih v razumeroma številnih delih svetovnega romanopisja pri avtorjih, kot so če zdaj samo mimogrede vsaj nekaj stresem z rokava, Michel Tournier, Imre Kertész, Vasilij Grossman, Agota Krištof, Martin Amis, Michael Ondaatje, Bernhard Schlink, po letu 2000 pa zlasti Jonathan Little, Ance Barth in pa Sophie Oksanen, če omenem le nekaj na slovenskem bolj ali manj znanih imen. Tako kot tudi nismo Slovenci edini, ki še zmeraj nekako imamo konflikte interpretacij in političnih trenj, ki izvirajo iz tega časa oziroma... Prav gotovo. Spoštovani poslušalci, s tem smo prišli do konca današnje oddaje. S profesorjem doktorjem Matevžem Kosom sem se pogovarjala Tina Kozin. Za tehnični del oddaje poskrbel Jernej Boc.